Hír TV és TV2, népbutító, mind a kettő! Hír TV és TV2, népbutító, mind a kettő! Takole je na cvetno nedeljo popoldne v središču Budimpešte protestiralo kakšnih 30, predvsem starejših Mađark in Mađarov. Vzklikali so gesla proti Orbanovu vplivu na nacionalno radio televizijo in na druge medije. We try to let to know the people that what they see in the television not the truth. Udeleženka gverilskega mini protesta je med deljenjem letakov dodala, da gre za civilno iniciativo, brez političnega ozadja, da si želijo le svobodnih medijev. Orban Buktato, oziroma v prostem prevodu Orban naj pade, je majhna in ne preveč vplivna skupina sicer zagretih protestnikov. A njihov shod je simptomatičen za dogajanje na Mađarskem v zadnjih tednih. Letošnja zgodna pomlad je namreč za zdaj predvsem v Budimpešti, kar nekoliko nepričakovano prinesla veliko političnega vrenja. To mi je potrdil tudi Marton Gergej, novinar in urednik gospodarsko-političnega tednika HVG. But now we are, you know, just a Spiegel or Time, a magazine which covers every aspect of public life. Revija, ki ima naklado okoli 20 tisoč izvodov, velja za enega redkih medijev, kritičnih do premijeja Viktorja Orbana. Yes, we had bigger earthquakes over the past now 7 weeks. Začelo se je z velikim škandalom in odstopom predsednice Katalin Novak. Ta je pomilostila moškega, ki je prikrival spolne zlorabe otrok. Odstopila sta tudi pravosodna ministrica in protestantski škof, ki je podprl pomilostitev spornega namestnika direktorja Doma za otroke in mladostnike. Zanimivo, da so vsi tri odstopili na poziv premijeja Viktorja Orbana, kar je predvsem za predsednico in škofa nenavadno, saj se premije ne sme vtikati v avtonomnost predsedniške funkcije in cerkvene oblasti. Predvsem odstop pravosodne ministrice Judith Varga, ki je podpisala sporno pomilostitev, je sprožil politično krizo. Takoj po njenem odstopu je namreč reagiral ministričin nekdani mož in pomemben sodelavec Orbanovega Fideza Peter Madžar. Dejal je, da si ne želi biti več del sistema, ker se pravi krivci skrivajo za ženskimi krili. Oblast se spreneveda pri pedofilih, krati pa ščuva proti LGBT skupnosti, ki da ogroža otroke. V zadnjih tednih Madžar zelo neposredno kritizira Orbana in njegov krog. Med drugimi močita korupcijo in nepojasneno bogatenje. Hiába költ évente 100 milliárdokat propagandára. Mindezek ellenére, higgyétek el, választáson legyőzhető. Peter Madžar je 15. marca na protestih v Budimpešti zbral 40 tisoč ljudi. Orbana in Fides je obtožil, da vsako leto za propagando zapravijo več milijard forintov. Hkrati je napovedal ustanovitev stranke in kandidaturo na volitvah. Peter Madžar is the former husband of the former minister of justice. Urednik Marton Gergej se strinja, da je Madžar izbral pravi trenutek za napoved politične kariere in da ima potencial, a njegove poteze porajajo tudi številna vprašanja. It is not simple. Well, we don't know how much content is in the whistleblowing. Ne vemo, koliko resnice je v Madžarovem žvižgaštvu. Dejstvo namreč je, da je bil dolga leta zelo lojalen član širšega Orbanovega kroga. Mnogi so vzhičeni o pojavu novega obraza, ampak izkušnje nas učijo, da je to navdušenje morda pretirano. Peter Madžar je kot nekakšen pop band, okoli katerega je veliko histerije, čas pa bo pokazal, koliko je vreden. Madžar is a bit like a new K-pop band, having the hysteria, but time has shown that those waves tend not to last too long. Previdnost je razumljiva, saj je imel Orban že kar nekaj močnih izzivalcev, a so na koncu prav vsi izveseli. Vprašanje je, če lahko Madžar še pravočasno pred evropskimi volitvami ustanovi lastno stranko. Obstaja sicer tudi možnost, da prevzame kakšno izmed obstoječih. Kot evropski poslanec bi imel dobro izhodišče, da zares izove Viktorja Orbana na parlamentarnih volitvah, ki pa bodo šele čez 2 leti. Do takrat se lahko še marsikaj spremeni, tudi zaradi zelo specifičnega mađarskega volilnega sistema, ki favorizira 2 veliki stranki,
kar pomeni, da brez predvolilnih koalicij na opozicijski strani ne gre. To pa predstavlja velik izziv in veliko prilagajanja med zelo razbitimi opozicijskimi strankami, ki so do Madžarja kot Orbanovega odpadnika skeptične. This is a very cynical trap Orban has designed for the opposition. No, kljub takšnim in drugačnim pastem pa je dejstvo, da se politične razmere na Madžarskem zelo hitro spreminjajo. V začetku februarja ni bilo mogoče niti slutiti, da se obetajo tako veliki pretresi. So everyone was telling me, look, it's totally hopeless. So this is a fucked up country, there is absolutely nothing to do, the opposition is done. It was early February. Stefano Bottoni je italijanski zgodovinar. Poglobljeno raziskuje tudi Madžarsko, odkoder prihaja njegova mama. Živi in dela med Firencami in Budimpešto. Lani je izdal odmevno knjigo o Orbanovi obsesiji z močjo. Velja tudi za pronicljivega komentatorja politično aktualnega dogajanja. Občasno se oglaša na radiju Kapodistrija in v novogoriški reviji Razpotja. Mislim, da je Peter Madžar začutil politično vrzel. Ima vse možnosti za uspeh. Prihaja iz Fidesovega sistema, ki ga pozna do obisti. Lahko predvidi Orbanove naslednje poteze in se izogne pastem, ki mu jih bodo nastavljali. Kot nekdani mož zelo vplivne pravosodne ministrice, s katero imata 3 otroke, dobro pozna tudi ozadja in neformalne metode dela. Ve, kako se je Orbanova ekipa lotevala demontaže pravosodnega in drugih sistemov. Ni zanemarljivo, da prihaja iz pomembne pravniške družine, ki velja za staro budipenštansko elito. Zmerno konzervativno, desno-sredinske provenience, vsekakor pa nenaklonjeno levičarskim idejam. Ta elita se je brez težav znašla v Orbanovem ozvezdju, zdaj pa je začutila trenutek za revolt. In to zagotovo skrbi Orbana, saj se zaveda, da gre za notranjo konkurenco, ki nima veliko izgubiti, hkrati pa je oborožena znanjem, omrežjem in obremenjujočimi dokazi. But yet he crossed the line and now he said, okay, if you are doing this to me, if you try to destroy me, I will bring everyone down. And he really knows everything because he was inside the branch. Da gre za neke vrste mladega Orbana, vzbuja tudi skepso pri levosredinsko orientirani opoziciji in tudi pri redkih še obstoječih opozicijskih medijih. Ne verjamejo, da je Madžar zares novi mesija in da mu lahko uspe, kar ni nikomor v zadnjih 14 letih. I have the feeling that this guy has kind of something. Of course, he comes from the system, he's arrogant. Imam občutek, da Madžar premore nekaj več. Prihaja iz sistema, ki je aroganten. Imel sem ga priložnost spoznati. Najni otroci so skupaj trenirali nogomet in obnašal se je zelo vzvišeno, kot verjetno pritiče možu vplivne Orbanove pravosodne ministrice. Osebno je vse prej kot simpatičen, a to na Madžarskem ni nujno slabo. Madžar ima mobilizacijsko moč. Ljudje si želijo sprememb nekega novega obraza. So he's mobilizing a lot of unforeseeable forces. Mobilizacijsko moč je Peter Madžar pokazal tudi pred dnevi, ko je najprej objavil nov tajni posnetek, ki namiguje na konkretno korupcijo v Orbanovi vladi in namešavanje v delo toživstva. Nekaj ur kasneje se je v središču Budimpešče zbralo na tisoče protestnikov, ki so zahtevali odstop državnega toživca Petra Polta in tudi Viktorja Orbana. Akik világot látottak, akik megkérdőjelezik a mostani rendszer. Seveda pa Viktor Orban nikakor ne sedi križem rok. Tudi on je ob obletnici Madžarske revolucije proti Habsburški monarhiji leta 1848 pripravil množičen shod v središču Budimpešte in grmel proti Evropski uniji. Tisztelt ünneplők, magyarok szerte a nagyvilágban. Orban je na shodu dejal, da so evropske volitve priložnost za Madžarsko in da če želijo braniti svobodo in suverenost Madžarske, nimajo druge izbire, kot da zasedajo Brusel. Európa lángokban állt. Vér folyt a fővárosok utcáin. Dodal je, da bodo odkorakali v Brusel in sami prinesli spremembe v Unijo. Mit csináltak a magyarok?
novinar in urednik Marton Gergely. Of course Orbán is now in the campaign mood. So what he is saying is part of the campaign. Orbán je že povsem v predvolilni kampanji in tako tudi moramo razumeti njegove nastope. Želi prehiteti Bruselj in še enkrat več zajahati populistične valove. Ti so v Evropi zelo močni, a Orbán ima problem, da ni več mlad in svež, nima več glavne vloge med evropskimi populisti. Zagotovo ga je zasenčila Giorgia Meloni, verjetno tudi Marine Le Pen. To ga zagotovo močno boli. Ne bi želel užaliti Janeza Janše, ampak ko Orbán na Madžarskem organizira mednarodna politična srečanja, je glavna zvezda Janša, ne pa Meloni. Orbán je obkrožen s propadlimi premijeji, kot sta vaš Janša in nekdani češki predsednik vlade Babiš. Kicked out prime ministers like Babiš from the Czech Republic and Janša and others. And he is not surrounded by Meloni or Le Pen, the thriving new faces of populism in Europe. So that's a new thing for him. Izkušeni novinar in urednik dodaja, da Orbán realno seveda lahko računa na zmago na madžarskih evropskih volitvah in hkrati špekulira, da bi lahko desni populisti imeli vpliv pri imenovanju novega predsednika ali predsednice Evropske komisije. Morda bo prišlo tudi do izsiljevanja z blokiranjem glavnih kandidatov, kot se je že zgodilo v primeru Jean-Claude Junckerja in Manfreda Webra. It's very obvious what's needed. Orbán needs money. Orbán potrebuje denar. Orbán potrebuje evropski denar, da pred naslednjimi parlamentarnimi volitvami 2026 pokaže, kako sposoben je. In za ta denar je na evropskem parketu pripravljen trgovati. Agreement to any personal decisions of the European Union for a lot of money. Madžarska se poleg politične krize sooča tudi z vedno več konkretnimi težavami, ki jih ljudje občutijo v vsakdanjem življenju. Inflacija je nadpoprečno visoka, gospodarstvo stagnira. V letu 2023 je padel bruto družbeni proizvod. Cene so vsaj v Budimpešti zelo visoke. Plače in pokojnine pa seveda daleč pod evropskim povprečjem. Lili Šimon je stara 19 let, zaključuje glasbeni konzervatorij v Budimpešti. Z dušjem državi ni zadovoljna, konkretno jo moti pasivnost in predvsem nemotiviranost njenih profesoric in profesorjev. Učiteljice in učitelji na Madžarskem formalno še vedno stavkajo. Sogovornica pravi, da si želi drugačne energije. Kot nadarjena violinistka se pripravlja na sprejemne izpite v tujini. Želi si na Nizozemsko ali celo v Združene države Amerike. Lili pravi, da so mladi jezni in pasivni, a da sama ni obupala. Prvič bo imela volilno pravico in se namerava udeležiti evropskih volitev. Tudi po morebitnem študiju v tujini bi se rada vrnila na Madžarsko. Slabo voljo v kritičnem delu madžarske družbe vzbujajo tudi občutki nekakšne kontrolirane in lažne demokracije, kar potrjujejo tudi neodvisni mednarodni podatki. Madžarska ima takoj za Grčijo in Malto najslabši indeks medijske svobode Evropske unije. Po podatkih Transparency International pa je celo najbolj skorumpirana država v uniji. Ligeti Miklós vagyok, a Transparency International Magyarország jogi vezetője. Miklós Ligeti je vodja pravne službe v madžarski izpostavi Transparency International. Pravi, da je zaskrbljujoč indeks korupcije logična posledica dogajanja po letu 2010, ko je korupcija v državi postala glavna metoda pri vladanju in poslovanju. Well, Transparency International Hungary believes that corruption in Hungary since 2010 has become a method of doing government, doing business in Hungary. Korupcija se na Madžarskem seveda ni začela z Orbánom, a se je v 14 letih njegove neprekinjene vladavine zažrla vse pore družbe. Najbolj odmeven je primer z vzhoda Madžarske, kjer je neki župan, član Fideza, pridobil 160 tisoč evrov evropskih sredstev za gozdno sprehajalno pot med krošnjami na njegovem zemljišču.
Ena izmed težav je v tem, da je še pred gradnjo posekal prav vsa drevesa, prodal les in na to sredi goloseka z evropskim denarjem postavil povsem nesmiselno sprehajalno pot med krošnjami. This is a symbolic case, or at least let's even call it an emblematic case, which is easy to understand because gre za simboličen in zelo poveden primer, kaj vse se dogaja z evropskim denarjem, kako zvito ga oblast deli za popolne nesmisle in kako prek različnih poti pristane v zasebnih žepih. Imamo celo zbirko fotografij, ki dokazujejo različne druge z evropskim denarjem sofinancirane projekte. Naj recimo omenim gradnjo neke fiktivne turistične vasi, v kateri so postavili razgledni stolp visok 40 centimetrov. Gre za primere, ki jih je enostavno opaziti. Večji problem je z evropskim denarjem preplačana gradnja pomembnejše infrastrukture, od železnic do avtocest. Because it was about infrastructural investments, railway, motorway constructions, which were heavily overpriced and resulted in the mass enrichment of those cronies who are benefiting from these markets. Madžarska nima protikorupcijske komisije. Obstaja samo posvetovalni organ, brez vsakih pooblastil in moči. Madžarski Transparency International, ki mu Orbanovi krogi očitajo, da jih sofinancira Sorosov Open Society Institute, tesno sodeluje tudi s protikorupcijskimi organi sosednjih držav. We are closely cooperating with neighboring sodelujemo s kolegi na Balkanu, znana so Orbanova prijateljstva s srbskimi politiki, v stikih smo s kolegi na Češkem, Slovaškem, Italiji, tudi v Sloveniji. Madžarska vlaga v različne projekte blizu lokalnim oblastem, tudi v Sloveniji je Orban skušal s financiranjem medijev pomagati Janši ostati na oblasti. In Slovenija there was a thrive to keep Janša in power. And the friendship of Mr. Orban with Serbian and Bosnian Serb leaders are well known, so we keep an eye on that. Avstrijski mediji pa so te dni objavili izpoved izvršnega direktorja Spara, da je Orban prek svojega sorodnika želel prevzeti madžarski del te trgovske verige. Ko so to možnost zavrnili, so jim povečali davke na dobiček in omejili cene. Zato Spar del svojega madžarskega kapitala previdnostno seli v Švico. Seveda pa na Madžarskem niso vsi nezadovoljni z življenjem. Tudi priložnosti za poslovni preboj nedvomno obstajajo. Raymond Perse je generalni direktor zagonskega podjetja Agrolup. Üdvözlök mindenkit, én Perse Raymond vagyok, az Agrolupnak a társalapító ügyvezetője. V bližini letališča v Budimpešti ima leta 2020 ustanovljeni start-up neke vrste farmo oziroma rastlinjak, kjer gojijo posebno vrsto žuželk, črne bojevniške muhe, s katerimi proteinsko oplemenitijo predelane ostanke hrane. Končni proizvod je inovativna trajnostna hrana za živali. Vse skupaj zveni kot nišen in morda eksotičen posel, a Agrolup je pridobil več kot 18 milijonov evrov investicij, se poslovno povezal z največjo madžarsko mešalnico živalske hrane in kmalu bodo resni igralci na tržišču krmil. Az Agrolupnál mi alacsony minőségű biomasszát gyűjtünk össze naponta 120 tonnát. Raymond je zadovoljen s poslovnim okoljem na Madžarskem. Pravi, da država zna podpreti podjetniške iniciative. Tudi davki so podjetniškim pobudam prijazni. Njihovi sosedje v poslovni coni so tuja podjetja, ki proizvajajo baterije za električne avtomobile, in so Madžarsko izbrali prav zaradi ugodnih finančnih pogojev. Számunkra az adózási és az üzleti környezet Magyarországon jelenleg nem hátráltató tényező, sőt. 32-letni Raymond je diplomiral iz ekonomije, je poročen in oče dveh otrok. Ne razmišlja, da bi poslovne izzive iskal izven Madžarske. Pravi, da je nedvomno prednost, da je država članica Evropske unije in da je v Budimpešti zelo zadovoljen. Političnih razmer ne želi komentirati. Slovenski zgodovinar Luka Lisa Gabrielčič že vrsto let živi in dela v Budimpešti. Je raziskovalec na Centralni Evropski univerzi, CEU.
trenutno politično pomlad na Mačarskem postavlja v širši kontekst. Ja, mislim, da je pravi izraz napeto in v pričakovanju Godoja. Ne? Se pravi, je nek tak občutek nekega trajajočega absurda, stagnacije. Jasno je nekako, verjetno vsem razen najbolj trdnim podpornikom Orbanovega režima, da pač je režim v neki globoki krizi in tudi stagnaciji. Lisja Gabrielčič pravi, da Orban tako bojeviti govorov ni imel že od leta 2006 in da se očitno zaveda težavnosti situacije. V geopolitične realnosti, v katerem se je znašla Mačarska danes, danes so vsi videli, ne, da zaradi teh prerivanj glede evropskih sredstev je v Mačarsko v zelo šibki poziciji, ne, lahko, kako bi rekel, renči, se soprstavlja, na koncu sem vedno ukloni mnenju večine držav v Evropski uniji, zato ker je pač odvisna finančno od teh držav, tudi forint je v zelo slabi kondiciji zadnje mesece. Ne? Jaz mislim, da Orbanova strategija je zdaj obupana in vse stavi na zmago Trumpa v Ameriki. Vse svoje karte zaigral na to, kar je tvegana igra, lahko se uresniči, ukolikor se bo uresniči, bo on vsekakor poskušal to svojo igro unovčiti in verjetno okrepiti svoj režim v smeri avtoritarizma. Ne? Če pa seveda se ne bo posrečil, pa tegnejo biti nekatere posledice. Čeprav je rekel, da se je Orban pokazal, da pozna šibke točke evropske politike, mnogo bolj kot evropska politika pozna njegove šibke točke. Zdaj, reakcija uradnih Združenih držav Amerike je bila kar žalčna, ne? Veleposlanik jih je kar lepo napel Orbanu, ne? Potem, ko se je vrnil z obiska pri Trumpu in seveda ga podprl. Ja, ta trenja na ravni ambasade in vlade so zelo očitna, ne? Sicer izrečene ponavadi v takih simbolnih oblikah in z rokavicami, te puščice, ki letijo, ne? Iz ene druge smeri so zelo jasne, nihče jih ne more spregledati. Tukaj je nekaj trenje realno in situacija se je drastično različna, kot je bila pred 10 leti. Kdo bi si bil predstavljal pred 10 leti, da bo država, kot je Mačarska, postala tako pomemben faktor, simbolen in zgleda do neke mere tudi realen v ameriškem političnem življenju. Kako pa gre to skupaj z odnosom z Rusijo? Ne? Seveda tudi morebitna zmaga Trumpa bo zagotovo spremenila razmerja v vojni. Ne? Se tako napoveduje tudi Trump oziroma njegovi spin doktori. Ne? In tukaj tudi z tega vidika verjetno Orban igra dvojno, trojno ali pa še kakšno igro. Ja, ali pa ne vem, če igra dvojno, trojno igro, mislim, na kar dokaj iskreno je na tej liniji Putinovi. Ne? In verjetno se že zamišlja kot na posrednika med Putinom in Washingtonom. Ne? To je nekako njegova želja, njegova perspektiva, njegova strategija za naslednja leta. Zgleda, da je dejansko vse svoje karte resnično dal sem, kar seveda logično ustvarja nevoljo pri sedanji ameriški administraciji, kako pa naj ne bi. Stefano Botoni pri Orbanovem kockanju s podporo Putinu in z obiskom pri Trumpu vidi zadnjo možnost iskanja dodatnega denarja. Z brezkompromisno podporo Putinu se je po njegovem mnenju Orban uštel, saj je ostal sam. Njegova populistična naravna zaveznica Giorgia Meloni je na primer pri podpori Ukrajini povsem na strani euroatlantskega zavezništva. So I think that Orban from this point of view is getting more and more isolated because the gamble, he made a big gamble on Russia. Orban je vse bolj izoliran. Praktično nihče od vodilnih populistov ne podpira Putina, njegovo kockanje z Rusijo se vse bolj kaže kot strateška napaka. Orban zdaj skuša kockati tudi s podporo Trumpu, ne bi me začudilo, če bi kapital iz Orbanovega kroga prek okljukov pomagal financirati Trumpovo kampanjo. To bi lahko ob Trumpovi zmagi rešilo Orbana in mu prineslo svež denar. Nenavadno je, kako toplo ga je sprejel Trump, popolnoma pravilno je naslovil Orbana. Mačarska bo od 1. julija 2024 predsedovala Svetu Evropske unije. Kaj to pomeni za Evropsko zvezo, glede na Orbanovo zaostreno retoriko? Luka Lisja Gabrielčič. Kdorkoli upa, da bo Orban tak politik, da bo umiril svojo retoriko, ko bo dobil kar hoče, se to ne zgodi. Ne? On je tak maoist po svojem načinu delovanja. Se pravi, nikoli se ni zadovoljen, vedno išče nov kaos, v katerem lahko izkoristi nek dodatno, bi rekel, sfero moči, ki do tlej ne imel. Je pa tako, ne? Predsednik sveta evropskega je na vse zadnje bolj simbolna funkcija. Ne? Nima
že dolgo časa ne, neke kakršne koli realne politične teže. Vsekakor pa to ne bo brez vpliva. Ne? V času, ko je Evropska unija pričakovala nestabilnosti politične v Združenih državah. Ne? Že to, da je, obstaja možnost, da bo Trump znova zmagal, da obstaja možnost, da bo resnično začel rezati, bi rekel, svoje zavezniške pogodbe in zaveze z evropskimi državami, ustvarja neko nelagodje, v katerem Evropska unija mnogo bolj vidimo v zadnjih tednih in mesecih, mnogo bolj intenzivno se pripravlja na svet brez te, bi rekel, transatlantske povezave. Ne. In v tem kontekstu imeti Orbana za govornika evropskih držav, gotovo ne bo brez posledic, tukaj trenje bodo. Ne. Kadarkoli ima Orban probleme doma, pač poskuša to nadomestiti z nekim gromovništvom, z nekim šovom, ki je lahko se preko nadolžen v zunanji politiki. Nekoliko izven mestnega središča Budimpešte v drugem okrožju se v velikih prostorih nekdanje šole nahaja zanimiv gledališki in produkcijski prostor, ki gosti neodvisne umetnike z različnih področji. Tokaj šla stona kivna, ki šmijelen pilno odbo na juranji. Laclav Laci Takač se je rodil leta 1991 v bližini takrat novo nastale mađarsko-hrvaške meje. Po študiju je ostal v Budimpešti, kjer deluje kot plesalec, ulični gledališčnik, sodeluje tudi s cirkusom. Pogosto se sprehaja po ulicah tudi kot klovn. Laci, how you see the modern Hungary from clown's eyes? It's funny. Smešno je odgovoril na vprašanje, kako vidi moderno Mađarsko skozi oči klovna. Pravi, da na ulici zazna tudi veliko dobre volje in nasmeškov, ki pa so včasih tudi cinični. I see that this is not going anywhere, but instead of getting angry or like starting a rebellion or like, you know. Veliko mladih njegove generacije je pasivnih in ne verjamejo več v spremembe. Zakaj je tako, nima pravega odgovora, ne želi pa razvijati teorij zarote. With which I have no idea, like I could make up thousands of conspiracies, why is that? But I'm not a conspiracy maker. Zgodovinar in analitik mađarske družbe Stefano Botoni ocenjuje, da tudi morebitna sprememba na vrhu oblasti na Mađarskem še ne bo sama po sebi odpravila pasivnosti in prinesla hitrih strukturnih in družbenih sprememb. But one thing is sure, this system has very deeply reshaped the public spirit in Hungary. Orbanov sistem je zelo globoko spremenil mađarsko družbo, tako dojemanje samih sebe kot tudi pogled na druge. Formalna sprememba ne bo takoj prinesla napredka. Pomislite, kljub koncu tako fašizma kot komunizma se njuni okruški vsakič znova pojavijo v sicer relevantno trdnih demokracijah. Vzpostaviti normalno demokracijo na Mađarskem bo velik izziv. Kmalu bodo imeli volilno pravico mladi, ki so se rodili pod Orbanovo oblastjo. Ne poznajo drugačne demokracije in njim bo treba razlagati od začetka. To bo dolg proces. We witness not only a political change, but a social change. This is the most challenging thing to address. Stop propaganda, sabadna lastaš. Because when you were born, I think an actual prime minister start his big career as a premier. Yeah, it was exactly in 2004, yeah. That's funny, I know. Yeah. So, it's been 20 years. Oh my god. Yeah. Vsebina je del projekta I Know EU. Tu EU 2024, ki ga sofinancira Evropska unija. Poslušali ste posebno epizodo Vročega mikrofona o aktualnem dogajanju na Mađarskem. Budimpešto sem konec marca 2024 obiskal Luka Hvalc. Hvala za posluh, vesel bom vaših odzivov, hkrati pa vas vabim, da se naročite na podcast Vroči mikrofon, v katerem skupaj s kolegicami in kolegi dvakrat tedensko analiziramo aktualno dogajanje v Sloveniji in po svetu.